predvsem je pa zelo pomemben, lejte, če rečemo kar simboliko življenja. Naše življenje je kot nihalo. Iz ene skrajne lege gre v drugo skrajno lego. In v bistvu se pravi, Sai Baba je rekel, happiness is an interval between two sorrows. Se pravi, sreča je en interval, ena vmesna postaja med dvema obžalovanjima. Ne? In ko ti se začneš zavedati, kako je življenje unikatno, neprecenljivo, potem se ti zavedaš, tako je bil tist citat preh, to bo menilo, da ne glede v kateri skrajni legi življenja si, ti lahko dodaš temu življenju en svoj lasten izraz. Primer, če danes sneži ali pa če je sončen, ti lahko v soncu neskončno uživaš, lahko pa v snegu kot mehen otrok v bistvu uživaš v radostih.